ampak jaz sem te povabil na te dneve duhovnosti v prvi vrsti, zato ker si bil v Argentini. Argentina pa je na večjih nivojih v bistvu nam zelo blizu. Tam živi veliko Slovencev, pa tudi papež je Argentinec. Kako si prišel v Argentino? Ja, čisto preprosto. V Argentino sem šel tako, prosili so tam za duhovnika slovenskega že več let. Potem pa je naš škof napisal sporočila, če bi kdo se javil, da bi šel. In ravno v tistem času je škof povabil tudi minorite v Turnišče, ki sem bil župnik. In potem sem škofu predlagal, da je tudi ta možnost. Ne? In je škof takrat povedal, da bo premislil, premolil, pa se odločil. No? In potem se je tako zgodilo. Nisem bil samo leto dni, bil sem 5 let, pa še malo zraven zaradi koronavirusa. Prišel sem decembra, meseca decembra tja, pa seveda tam je toplo za Božič, ne, se poje, Jezus ima mrzel hlevček, pa jasli, ne, pa teče po hrbto 40 stopinj ali pa 30 stopinj. Ne. In to je razlika. Ne. Potem tako vreme je čist drugačno, ne, kot tukaj. Ne. Tukaj, ko je veliko noč, začne biti bolj toplo, tam pa če dalje bolj mrzlo. Ne, in potem meseca junija, julija je tam zima, ne, tu pa je vročina. To je že razlika. Ne. Nakratko malo povedal moje izkušnje Argentine, vendar je to drugi svet, na drugem koncu sveta. Pa vendar tudi neke podobnosti, pa različnosti in pa ene spodbude, ki bi jih danes naredili. Vsakeč bomo naredili eno majhno delavnico, takole mislim, da je bilo koristno pa dobro. Torej, Argentina na južni polobli, Buenos Airesu sem glavnem bil, čeprav sem šel tudi v Mendoso. Glavno sem deloval med Slovenci, ki so tam. Seveda sem pa tudi maševal kdaj v argentinski cerkvi, tam tudi pridigal, pa tudi v samostano eni sester od Don Orione. Don Orione je bil duhovnik, ki je pravzaprav tista veja od tega, ki je skrbil za reveže, oziroma za prizadete Cotolengo. No in potem Don Orione se tam nadušil in on si izbral posebej tako med najbolj revnimi, najbolj revne in tudi prišel v Argentino, tam seveda tudi deloval in ustanovil nekaj teh ustanov, kjer skrbijo za najbolj revne, najbolj prizadete. No in seveda tam je tudi njegovo srce, je rekel, moje srce mora priti nazaj in srce ni strohnelo, imajo tudi tam relikvijo. No, v tisti ustanovi je deloval tudi en duhovnik, ki je blizu mojega kraja, Slovenije bil, in tiste redovnice, kjer sem jaz večkrat maševal, so ga tudi dobro poznale. No, kakorkoli že, zdaj, ko se reče Argentina, verjetno vse sorte lahko vidite. Lepe stvari, dobre stvari, krasne stvari, bogatstvo in pa tudi po drugi strani, če greste nekaj kilometrov pa nekaj 100 metrov stran, veliko revščino, bedo, takšno, ki še nikoli nikjer nisem na svetu videl, recimo, mogoče včasih po televiziji vidite. In pa revščina ni samo to, veste, da nekdo nima nekaj za jest. Ne. To še je najmanj. Revščina je to, ko človek pravzaprav ne ve, da je človek. Ne, to je revščina. Ko nima najbolj osnovnih veščin, ko ne ve pravzaprav čega, kdo ima rad ali ga nima, ne, to je revščina. Ne. Ne. Ko pravzaprav strmi, recimo, velikokrat sem videl recimo koga, ki je iz kontejnera ven jemal in ko je vzel žemljico, košček takole, ki je bil odvržen ali pa kos hrane, je kar pojedel tam na licu mesta. Ne. To je revščina, veste, to je revščina. Ali pa živi recimo takole. Na cesti sem velikokrat videl kakšne reveže, ki so ležali recimo kar na pločniku tam. Takole. Ko sem šel kdaj na vlak, recimo, veste, tak, jaz sem imel navado, da sem vsakemu kaj dal. Ne. No in potem prijem tam na vlaku, se peljem dan enemu, dan drugemu, dan tretjemu, ja, če bo tak šlo naprej, jaz ves denar vsakič dal, vse tja. Ne. Meni bo denarja jaz manjkalo. Ne. No in zanimivo, veste, ko tako človek se sreča s temi ljudmi, pa si misli, pa kak je to mogoče?
Kako je tako mogoče, da se recimo nekateri tako zapustijo? Ne? Tam se enega pozna, enega reveža, ki je večkrat spal pred hišo. Ne? Pred hišo, eno hišo tam blizu nas, ki smo mi stanovali. In je spal, pa sem ga vprašal, odkot je, pa je rekel, da je pač tam z severa prišel Buenos Aires in se tako zapustil, tako tam ležal in čakal, kdaj mu je kdo kaj prinesel. In s tem bil zadovoljen. Ne. Ni razgrajal, ni recimo, nobenega napadal, bil čisto takole pri miru, ne. Ampak bil s tem zadovoljen. Ne. Bil s tem zadovoljen. In sem vprašal, poslušaj, pa ti znaš brati? Ja znam. Rekel je, to je zna celo nekaj latinsko, pa nekaj francosko. Ne. In sem vprašal, kaj se pa prej delal? Je rekel, bil sem malar, zdaj pa več nisem. Ker sem imel probleme z alkoholom, zdaj sem sicer nehal piti, ampak zdaj me pa nobeno noče zaposliti. Dobro. No in ko tako človek razmišlja malo o tem, veste, veliko rad hitro doživiš eno stvar. Kot sem že povedal, na vlako, če te prosijo, ne, recimo, enkrat daš, drugič daš. Ne. Sred ceste te kdaj ustavim, me kdaj ustavila ena, pa je rekla, gospod, a mi lahko date nekaj? Imam tri otroke, pa nimam za mleko, v redu. Sem vprašal, kje pa imaš moža? Ja, mož je odšel, ne, ga ni, je zapustil nas. Dobro, zdaj, če je zlagala, ni zlagala, jaz tega ne morem preveriti. Ne. Sem rekel, koliko pa te hočeš imeti? Ne? Ja, koliko lahko date, ne? Ne. Pa se nekaj dal, pa je šla. Ne. Ampak veste, to je veliko takšnih, ne, recimo je, ali pa kaj prodajajo. Ne. Enkrat sem šel po ulici, ne, pa me kar tako stavila, ne, tak, ne. Če kaj kupim, ne, sem rekel, kaj imaš. Potem pa kakšne takšne stvari, ki jih pravzaprav včasih ne rabiš, pa sem te kupil en zvezek, recimo takšen, čisto mal, ne. Jaz sem ga potem lahko uporabil, v redu, sem rekel, dobro tole. Potem pa ni imelo drobiža, pa je šla do fanta, ne, fant pa tam lepo sedil, pa lepo kadil. Sem rekel, čuj, poslušaj, pa kak si ti tudi to, ne. Ti svojo punco, jaz sem rekel, svojo kraljico daš, da dela, ne, ti pa tu kadiš, ne. Zakaj kadiš? Ker mi paše. Ne, tako. No, in zdaj, veste, kaj se zdaj zgodi? Ko to večkrat tako doživiš, ne? Celo pa, če nekdo pride, pa je mogoče malo bolj, recimo, tako nasile, ne? Da nasilo hoče, recimo, ali hoče kaj prodati, pa rečeš, da ne, pa se razjezi, ne? Te prime jeza, veste, te prime jeza, ne? Zakaj mora to tako biti, ne? Zakaj mora to tako biti? In kaj se zgodi? Veste, počasi postaneš pravzaprav takšen, da ti je čisto vse eno. Če tam leži, greš mimo brez, kako bi rekel, srca. Ne. In sem zaprašal, no, glej, zdaj kje je zdaj moja krščanska vera? Ne? Kaj zdaj lahko jaz naredim? Ne? In verjetno to se tudi tukaj zgodi večkrat, ne v tem smislu, da bi recimo gledali recimo nekoga, ki je tako reven, da nima kaj za jest ali pa se tako zapusti ali karkoli drugače, ampak na mogoče na kakšni drugi ravni. Ne. Greš mimo, pa ga pozdraviš, pa te ne odzdravi. Ne. Greš drugič, tretjič ga več niti ne pozdraviš. Ne. Ali recimo doma v družini, recimo, podobno se verjetno lahko zgodi, ne. Ko se več ne pogovarjajo. Ne. In so se kar tak navadili. Ne. Ne. So se kar tak navadili. No in meni se zdi, da papež Frančišek je to zelo dobro, recimo, večkrat to misel ima, ne, da ne bi podlegli takšni skušnjavi, da bi mi zaradi ostalih, recimo, ki so se zapustili, zdaj, kakšen je razlog bil, verjetno vsak ima svojo zgodbo, ne, ampak da mi ne bi še postali takšni. Kardinal Bergoglio je bil v Argentini duhovni vodja karizmatične prenove, predno je bil izvoljen za papeža. Kako diha karizmatična prenova v Argentini? No, kardinal, on je bil praktično vse v eni osebi bi lahko združen. To je imel tak zelo en čud za reveže. Ne. Njega si lahko srečal na avtobusu, recimo. Ne. Seveda, jaz ga nisem, ker takrat več ni bil. Ne. Potem je šel tudi na Romanje v Luhan. Ne. Zdaj, če je šel peš, vedno, verjetno ne, čisto vse, ne, ampak mogoče včasih. Ne. Veliko krat si ga srečal tako sred ulice, recimo tam sem srečal recimo škofe kakšne,
recimo sredi ulice, pa je kakšen prišel, lahko me blagoslovite, mi lahko date blagoslov, malo molite za mene, praktično, recimo takole, na licu mesta, sredi ulice, recimo zmolili. Zdaj, karizmatična prenova, ja, so župnije, ki imajo to, ne? So pa župnije, ki tega nimajo. Verjetno nekaj podobnega kot pri nas, ne? Recimo ene župnije imajo to, kar bolj vključeno, drugi pa niso takole. Nekaj podobnega bi jaz povedal. Ne? Je pa verjetno bolj poudarek takole tudi na, na, seveda, na tisti problematiki Južne Amerike, ne? Predvsem na, na tem, da si pomagajo drug drugim. Ena zanimiva stvar, ki sem potem razmišljal, kaj bi vam povedal, sem našel prav v prvi Mojsesovi knjigi, Zgodba o Jožefu. Verjetno poznate, nakratko bom samo obnovil, ne bomo obrali, ker je predolgo, 37. poglavje, prva Mojsesova, pa si jo preberete. Ne? Jožef že kot otrok, takole oče mu je sešil obleko in bratje so postali nevoščljivi. Potem, ko je rekel, da je sanjal, da so se da so želi in so se snopi klanjali od ostalih njegovemu snopu, ne, so postali brati še bolj nevošljivi in celo jezni. Ne. No, potem vemo, ko jim je nesel hrano pa pijačo, no, so ga zgrabili in ga hoteli ubiti, pa ga je najstarejši sen imel nekaj vesti in so ga vrgli v, v vodnjak prazen, ne, ki je bil prazen vodnjak. In potem ga prodali, ne. In potem je prišel starejši brat nazaj, pa, pa je bil slabe volje, ampak dobro, je pač so ga prodali in je šel v Egipt. No, zgodba se potem nadaljuje, oni so potem obleko raztrgali, očetu prinesli nazaj tisto obleko, pa so rekli, verjetno kakšna huda zver požrla in so malo še skrjo polili in oče bil zelo žalosten. No, ampak tam pride v Egipt, potem ta Jožef, tam ga prodajo, kupi ga en Putifar, in ko mu obdeluje vse torto pa vse ostalo, z, ima blagoslov. Ne. In potem seveda žena, ker je bil zelo lepe postave, si ga skuša pridobiti in potem tisto, ko, ga, potem, ko se on ne pusti, ga pa zatoži, da je nadlegoval in ga Putifar vrže v ječo. Ne. No in potem v ječi seveda zopet pomaga dvema služabnikoma, faraonoma, ki na njega potem pozneje pozabita. Eden, ki je šel nazaj, drugi pa je bil odpuščen. Ne? So ga je faraon dal usmrtiti. No, potem pride do faraona, ker faraona pomaga rešiti njegovo zagato v tistih sanjah. In potem faraon ga postavi za voditelja, danes bi rekli financ ministra, ne? Za, za voditelja, kako bo gospodaro z, z z vsem, kar se pridela. In zbiral, 7 let zbiral, potem pa, ko je bila suša, pa prodajal. Pridejo njegovi bratje, ne, ker so zvedeli, da v Egiptu lahko kupijo. Prijejo tja, on jih opazi, ampak nič ne reče, da je njihov brat, najprej jih posluša. Ne. Najprej jih posluša in jih spraša, vse so mu povedali, ampak niso pa povedali, da so brata oni prodali. Oni so rekli, smo ga izgubili. Ne. On nič ni povedal. Enega dal zapret, pa rekel tak, pojdete domov, najmlajšega pripeljite k meni, da vam bom verjel. Ne verjamem vam, ste špioni. Ne. In potem so šli nazaj, dal jim je ves denar tudi nazaj. Ne. So bili bratje potem prestrašeni in doma so povedali očetu, ja nič, ko so šli drugi, so morali malega vzeti seboj. No in potem prije še enkrat, pa zopet nič ne rečejo, veste, nič ne rečejo, da so brata prodali, nič ne povedo. In on je zopet to naloži, da nazaj in da kelih v vrečo najmlajšega, potem pa pošlje služabnika za njimi. In ko so bili na poti, so rekli, tam, kjer boš našel zlati kelih, tisti, ki je ukradel, naj bo sužen. In so našli pri najmlajšem. No, potem pa so imeli zelo velike težave. Ne. Juda, torej en od teh bratov, je očetu obljubil, če se kaj zgodi, bo šel za sužnja očetu, ne, ne za sina. Ne. In potem so šli nazaj in so se priklonili in so povedali, da so enega izgubili in tako naprej, pa so se kesali. No in takrat in Jožef reče, da seveda naj se nič ne vzamejo k srcu, da jim vse odpušča in da je on njihov brat in da je Bog imel takšen načrt. Cela zgodba, zdaj malo dolga že, ne? Nikjer se Jožef ni zaradi česa koli jezil. Ne.
Nikjer, ne, vedno, vedno je sledil dejansko notranjemu Božjemu klicu in vedno delo dobro. Ne, nikjer se ni jezil. Ne. Nikjer nobenega ni po sebe sovražil. Ne. To, da je bil malo trd do svojih bratov, meni se zdi, da verjetno je to naredil načrtno, zato ker so mu lagali, ne. Ne, ker niso povedali vse resnice. Ne. No, ko so se kesali, pa nje odpustil. No in verjetno, to je verjetno tista drža, ki jo lahko mi naredimo. In meni se zdi ta drža zelo karizmatična, veste. Karizme se začnejo pravzaprav v našem srcu, koji živimo. Nam je Bog dal veliko dobrih darov. Jaz verjamem, da je dal veliko karizem vsakemu izmed nas, takšne ali drugačne, ampak ta je verjetno takšna, ki je pa bolj univerzalna, bi povedal, ki nam pomaga ohraniti tisti notranji mir in tisto pravo usmerjenost, karkoli se nam zgodi, karkoli srečamo. Ne. In gledajte, v tej luči, ko tako gledaš, recimo, potem tudi, če recimo revežo ali pa recimo komorkoli drugemu, ne moreš dati vedno, ne? Ker če bi vsakemu jaz recimo dal Buenos Airesu, recimo, rečimo 50 centov, pa 10 centov, ne? Bi mi že po treh dneh se je zmanjkalo, kaj sem imel denarja. Ne? Ne? To nekamor ne pride, pa tudi nič ne pomagaš, ne? Ker oni bi vedno sam prosili, nič ga nisi naučil. Ne? Ampak, če pa mu nekaj poveš, tako, res iz srca, če z njim govoriš, jaz vem tega človeka, recimo, to lahko povem, ne, sem ga potem nagovoril, večkrat smo se pogovarjali, sem razmišljal, kaj mu naj povem, ne, kaj mu sploh naj rečem, da bi ga potisnil z tiste njegove lagodnosti, naj gre nekaj iskati. In sem rekel, poslušaj, pa ti rabiš eno hišo, ne moreš tukaj takole biti sredi. Ne. Pa daj pojdi nekaj malo išči, malo okoli, gotovo boš kaj našel. Ne. Tako veliko mesto kot Buenos Aires, veste, sigurno lahko kaj najdeš, kaj zadelati. Ne. In veste, da človek šel, ne? Nekaj časa šel, potem pa seveda nekaj se mu je zopet polomilo, pa nazaj prišel, ne? Pa še drugič ma ponovila isto lekcijo, ne? Pa še tretjič, ne? Enkrat je potem en prišel mi reči, zdaj ga pa več ne bo nazaj, je šel delati na eno farmo, pa tam dela. No, pa čez nekaj mesecev je zopet prišel nazaj, ne? Ampak vseeno, mislim, takole se mi zdelo, vseeno, je pa bil en mali uspeh. Ne. In po drugi strani, on je nekako tudi čutil, ne, da nekako ni čisto prav, da bi me vedno prosil za denar. Ne. Ne. Vedno prosil za denar, recimo. Ampak gledajte, takole tudi v našem življenju, recimo, da ostanemo mirni, da ne začnemo sovražiti, ne, tudi drugih, recimo, pa ne samo zdaj v tem primeru revežev, pa takole, recimo, tudi drugih ljudi, ki so, recimo, drugače misleče, ne, ali pa, recimo, drugače takole. Tam sem se srečal, v Argentini sem se srečal tudi s takimi, ki so imeli neke čudne ideje, pa čudne misli, ne, recimo. Tako, kar se tiče socialnega življenja, ne, in tak naprej, ne. Naprimer, recimo, eni so bili, da so zagovarjali, ja, da država bi pač morala vsem revežem dati recimo nekaj. Z ene sem se pogovarjal, pa mi rekel, veš, meni je zelo všeč ta sistem na Kubi, ki imajo, da jim dajo vsaki družini 1 liter mleka na dan. Ne, pa sem rekel, čakaj zdaj, veš kaj, 1 liter mleka na dan, ne. Zamisli si, da imaš 5 otrok, ne. Pa dobiš 1 liter na dan, ne. To pomeni, če to razdeliš 5, zjutraj daš pol, pa zvečer pol litra, vsakemu daš 1 deci, ne vem, če bodo vsi zadovoljni, ne. Taj bi ne ostane nič, ne. Sem rekel, jaz bi rajši imel 2 kravi ali pa 3 krave, ne. Pa če ena krava ima recimo tista, ki ima mleko, ima 15 litrov zjutraj, pa 15 litrov zvečer, to je 30 litrov, kar 3 je 90 litrov, ne. Še lahko vse sosede okoli nahranim, ne. Pa si rajši pridelam, pa je več, kakor pa če bom čakal, če mi predsednik da ali pa mi ne da, ne. Zdaj, kaj pa če mi predsednik da ne more dati, ko zmanjka, ne? Kaj pa te, takrat pa ne boš tič, ne? Ne? No, pa me je tako čudno gledal, pa rekel, jo, mogoče pa res imaš prav, ne? 1 liter je malo premalo, ne? Moglo biti malo več, ne? Ampak veste, med tem pogovorom, ne, je človek nekako spoznal,
pa uvido, da je pravzaprav nekaj narobe z njegovo teorijo. Ne? Čeprav je bil zelo navdušen, ne? Pa potem malo spremenil. Ne? Malo spremenil tisto. No, to je zelo zanimiva stvar. Ne? Ko se mi pogovarjamo, ne? Mi imamo eno takšno, da se bojimo recimo reči, kaj mislimo. Ne? Se bojimo, recimo, morda včasih nimamo pripravljenih, recimo, ali pa ne znamo povedati takole dobro. Ne? Ampak veste, ko se že pogovarjamo, tudi s takimi, ki drugače mislijo, ne? S takimi, ki drugače mislijo, če mi njim povemo, gotovo nekaj se prime, ne? Gotovo nekaj lahko vsaj drugače razmišljajo. Ne? Če pa jim samo pritrdimo, ne? Potem pa nič ne naredimo. Ne? In meni se zdi, gleda, tale drža, kot je imel Jožef. Ne? Čeprav vedno je hotel delati dobro, na mene mu nič ni zameral, potem pa je povedal to, kar si je mislil. Ne? To je svojim bratom je povedal. Ne? In to se mi zdi ena takšna zelo fajn drža. Ena zelo fajn karizmatična drža. Ne? Veste, veliko krat se zgodi včasih, kdo pride pa pravi, ja, mi bi to imeli, ampak malo nam je nerodno, recimo, ali domači župniji, ali morda, recimo, ko kam gremo, pa so drugi ljudje, ne. Ko smo sami še nekako to gremo, malo boljše, ne, ko pa kakšen drugi, potem pa je malo nam nerodno, ne. Verjetno je včasih potrebno biti malo odprt, morda tudi komu kaj razložiti, morda včasih tudi malo prilagoditi, kakšno reč, pa nam potem lepše uspe. In glede, zdaj bi imeli eno takšno majhno delavnico. Jaz mislim, to je zelo, zelo karizmatično. Po svojih izkušnjah, ki sem imel takole z kakšno skupino, je bila zelo blagoslovljena. Malo bi pomislil, morda se eni, ki si pišete, se lahko napišete, če hočete, kdaj vam je uspelo, da se niste recimo razjezili, ali pa bili jezni in ste srečali nekoga, ki je drugače mislo, ne, ki je drugače mislo od vas, ne, ali pa celo sovražno mislo o vas, ne, ali pa kaj takšnega. In vam je pa uspelo, da ste ostali mirni in ste recimo mu povedali nekaj lepih besed. Morda vam je celo uspelo, da ste ga prepričali, da je začel drugače razmišljati. Ne, morda, ne. To je kot oznanjevanje Jezusa, ne, ko povemo nekaj o sebi, svojo izkušnjo. Ne, ko svojo izkušnjo povemo, kako smo recimo premagali zlo ali pa premagali jezo ali pa karkoli drugega. In to, če govorimo, veste, to se človek potem naleze. Ne, tako, če se lahko naleze slabih navad, se lahko tudi dobrih navad naleze. Ne. In vam predlagam, da to večkrat probate tako vajo, ko se spomnite kdaj recimo. In drugemu lahko to poveste, ne? Ali ga pa poslušate, tudi to je veliko krat, da sam poslušaš, sem veliko krat doživel včasih takole, da ne vem, če sem povedal 2-3 besede, potem pa na koncu ta človek zahvalil, joj, kak ste vi lepi, fajn, kak se z vami fajn pogovarjati, ne? Pa sploh nisem nič povedal. Ameriške države niso socialne države. Kako no, se to pozna? Mogoče so preveč socialne v nekaterem oziru, ne? Ali pa v drugem oziru pa premalo. Ne? Kar se tiče recimo zdravstva v Argentini, to, kar je javno zdravstvo, je zelo slabo. Ne? Zelo slabo. Kar je dobro zdravstvo, je privat zdravstvo. Ne? Sveda tisto se plača, če sveda plačuješ zavarovanje ali pa plačaš potem, ko greš bolnico, kar je pa zelo drago, ker si nišče ne more privoščiti. Kar se tiče javnega zdravstva, ne, država zelo slabo poskrbi, to mora reči. Ne. Nobena skrbnost, recimo, včas nimajo kakšnih čisto osnovnih stvari. Ne. Čeprav pa vedno pravi, da zelo to skrbijo, pa takole, recimo, ne, prejšnja predsednica je recimo 5-krat odpirala eno bolnico, pa še danes ni nobenega učinka, nišče tam notna dela, pa smel, ne vem, neke inštrumenti, ki so pripeljali tja, pa so potem jih takoj, ko so posneli, so vse odpeljali. Ne. V tem smislu je to zelo slabo poskrbljeno. Si pa država privošča druge projekte, ki pa niso nekaj skladov preveč krščansko vero, pa s krščanskim življanjem recimo. Za splav je denar recimo, ne, za takšne stvari, to imajo ogromno denarja, ne, za osnovne stvari recimo, da bi pa pomagali, pa nimajo.
Potem, kar se tiče penzij, ja, jaz mislim, da po ene strani so jim dali preveč, ne, tisti, ki niso nikdar delali, pa nič delali, so jim kar dali penzije, ne, nekaterim, ne. Čeprav te penzije so zelo nizke, ne, to niso neke penzije, s katerimi se dali nekaj preživeti, ne, ampak po drugi strani pa recimo, po drugi strani pa je recimo, ni neki uravnovešen sistem, ne. Po drugi strani pa zelo veliko davkov, recimo pri delodajalcih, ki morajo dajati velike davke, plačevati za ta sistem notri, ki pa potem veliko krat verjetno po moje tudi izpuhti v korupciji, pa v kraji denarja, tisti, ki so na oblasti. Zdaj bi pa malo povedal tisto, kar je bilo lepega v Argentini, kar sem lepo doživel, kar se Slovenije skoraj ne da doživeti. Pa bi začel kar z Luhanom. Luhan je kraj, kjer je Marino nacionalno svetišče, tako kot pri nas Brezje. Večkrat se tja poroma, tudi Slovenci smo romali kot slovenska skupnost, ja. Tam imeli svetomašo, tudi imeli procesijo z najsvetejšim, pa Marino podobo. Tam je tudi, če boste kdaj šli spodaj, podoba Marije Pomagaj. Je več takih kapel spodaj v kripti in je tudi slovenska, tudi tam podoba Marije Pomagaj. No in seveda v Luhan smo romali tudi peš romanje z Buenos Aires, do Luhana je približno 60 km vsako leto, prva sobota v oktobru. Jaz sem šel štirikrat sem prišel, ne. Nisem omagal, ampak 60 km ni tako lahko pot. In seveda to je doživetje, ker tja je romalo približno 2,5 milijona, ko sem šel prvič. Ne. Približno toliko ljudi in se zapre široka cesta, štiripasovna cesta, popolnoma zaprta in kak daleč vidite, vse romalo v Luhan. Čeprav nekako malo posebej, včasih smo molili vmes, včasih pa dite ne, kakšni iz Argentine so si nesli seboj radio, da so si igrali kakšne pesmi, drugi nič. No in med tem romanjem, slovenskim romanjem sem takole predlagal, da bi nesli tudi eno Marijino podobo takšno, pa smo nesli in potem smo zraven molili. Najprej ena skupinca, pa druga skupinca, ker vsi skupaj nismo mogli, ker se ponavadi tako gre po skupincah. Vsak ima mogoče malo hitreje gre, pa malo bo počasje, je lažje hodi, pa tudi vmes, ko se vse pomešajo. No in ker sem bil zelo presenečen, sem enkrat vprašal, če bi zmolili, pa se dan eni fantje nekako niso bili preveč nadušeni, ne. Te sem pa vprašal druge, pa sem rekel, dajmo fantje, zmolimo vse eno desetko. Te pa mi en tako reče, kaj pa je problem, če celo rožni venec? Ne, in smo te celo rožni venec zmolili. Potem pa sem enega vprašal, ko sem videl, da je molil, sem rekel, koliko si že zmolil? Je rekel, jaz sem zmolil za vsakega našega družinskega člana po en rožni venec do Luhana, ne. Cel dan se to hode, ne. Vmes seveda se malo počiva, so štiri postaje, kjer se malo, smo si malo prigrizni, malo kaj spili, pa še bolj, recimo, če je kdo imel težave, da si malo namazal podplate ali pa žulje ali pa kaj tašnega, ne, da je potem lažje recimo šel. No, kakorkoli že, no, to je bilo eno takšno romanje in sem takrat pomislil, čeprav ni bilo neke strašne pobožnosti med to potjo, pa vendarle, ljudje so šli k Mariji in med to potjo tudi recimo so tam bili, pa so kakšni peljali otroke, pa so jih potem tam krstili. Je malo to bolj preprosto, vse skupaj tam bilo. Tam pa so jih potem tam krstili, tiste otroke, ki so pripeljali tja. In tam smo potem lepo molili. No. Potem, ko sem šel v eno tudi romarsko središče na sever gor, ki se imenuje Itati, tja tudi radi so priromali. No in tam sem imel mašo in po maši seveda sem blagoslavljal še ljudi, takole. In so eni prišli, ki so prišli iz juga, veste, skoraj 5000 km so naredili, iz juga so prišli. Sem prišel, pa zakaj ste prišli? Pa sem rekel, mi smo se prišli Mariji zahvaliti. 5000 km, veste, to je razdalje od tukaj pa do, vem, čest na sever gor, pa še malo več, ne. Ne. Dalej, zelo daleč so prišli, ne, pa z avtomobilom nekaj dni so se peljali, ne, to se ne pripelja že na dnevo, ne.
In se pravi, mi smo se prišli Mariji zahvaliti. Ne. No, po drugi strani sem videl, da ti ljudje tako zelo preproste, pa imajo radi Marijo. Ne. In potem tisti preprosti ljudje, recimo tudi v mestu Buenos Aires, pa tudi recimo drugi še posebej izven mesta, ne, zelo preprosti, pa zelo takole domači, zelo tudi gostoljubni. Ko sem prišel tam k eni hiši z domačim duhovnikom, so lepo postregli takšne drobčene kruhke, so pekli take posebne in poseben okus. Ne, in so tisto ponudili takole. Ampak tako počutil sem se kot doma. Ne. Kot da bil doma, ne. Nič ni bilo tako posebej. Ne. To pa nek en taki dar, ki ga imajo tam ti ljudje, tako preprosti, eno to veselje. Ne. Eno to veselje, recimo, je med njimi to veselje. Da ga tudi delijo, veste, ga tudi delijo. Se veselijo, recimo, ne. Vsakega, recimo, tudi gosta, tudi človeka, ne. In tako naprej. Ne. Mnogi se tega veselijo. Ne. To je gotovo, veste, velik dar je, recimo, to, da, ki ga mi imamo, da lahko molimo. Veste, da lahko molimo. Ne? Velik dar je to, da pravzaprav verujemo Jezusa. Ne? Velik dar je, da lahko tudi Božjo besedo preberemo, ne? Po kateri nam govori Bog. Ne? Veste, velik dar je recimo, da vidimo, tega se mi morda niti ne zavedamo, ne? Da slišimo, da hodimo, da delamo. Ne? Velik dar je, da živimo, da sploh smo, da sploh obstajamo. Ne? Lahko nas ne bi bilo, pa smo. To je velik dar, recimo tega se mi čas ne zavedamo. Mi se zdi, recimo, ena taka velika hvaležnost Jezusu za to, kar imamo. Ne. Mislim, da bi se morali večkrat zahvaliti, recimo, čisto za čisto preproste stvari, na katere sploh niti ne pomislimo, recimo, to, da vidimo, slišimo, hodimo, delamo. Ne. To veliko krat pozabimo. To je, kako da je bilo samoumevno. Ne. Razen, ko recimo, kdo izgubi vid ali pa sposobnost, da lahko hodi, ali pa sluh, ali pa, recimo, slabše sliši, ali pa slabše, recimo, kaj že lahko stori, ne, ko je, recimo, starejši, pa več ne more toliko. Ne. Ampak koliko lepega nam je Bog dal v tem življenju. In verujemo, veste, verujemo, da nam bo Jezus dal večno življenje. Ne. Tam pa seveda ne bomo omejeni z nobeno našo takšno slabostjo, ne, da ne bi slišali, videli, pa ne bi zmogli. Ne. Gotovo, nam da novo življenje. Ne. No in tukaj je naše upanje, veste. Karkoli bi se nam zgodilo, veste, imamo mi upanje, imamo mi Jezusa, ki ga lahko kličemo. Kako pa je s pastoralno prakso, če jo primeraš s slovensko cerkvijo? No, struktura je enaka, ne, se pravi, glavni je seveda škof, ne, potem pa škofija, župnije, ne, podobno. Verjetno nekaj podobnega kot tukaj, ne. Vendar pristopi so pa mogoče malo drugačni. Zdaj, tudi odvisno od duhovnika, ne, eni so bolj, recimo, da je bolj vse sproščeno, drugi so bolj, da je malo bolj resno. Ne. To je pa zdaj različno od župnije do župnije. Ne. Ampak tudi, recimo, tisto, kar je bilo, recimo, v tem smislu karizmatičnega, so tudi imeli lepe skupine. Ne. Nekatere so pa bile čisto preproste, pa so se zbrali, pa so malo molili, recimo, skupaj takšega. Tudi v Mendozi sem bil, tam je slovenski duhovnik, kar precej močno skupino, ko so častili recimo Jezusa. Nastelo imeli tako, da so ljudje med tednom prihajali, so imeli določene ure. Ne. Potem pa tedensko srečanje, ponavadi kako podobno, kako tukaj recimo tedensko srečanje. Ne. Zdaj, izrazi, seveda, kjer je bilo bolj živo, je mogoče bolj živo kakor pri nas, ne. Kjer je bilo manj, pa je še bilo manj. Tako da, podobno kako tukaj ena skupina je bolj živa, druga pa mogoče malo manj. Kako je pa sodelovanje lajkov? Sodelovanje lajkov je, ogromno lajkov sodeluje. Verjetno recimo v Argentini več lajkov se mi zdi, da sodeluje. Je več teh delivcev, hajil, potem tudi tisti, ki pomagajo duhovniku. Ne. Je pa seveda to vse odvisno od duhovnika same in župnije same. Ne. Seveda, zdaj so še te ostali sodelci, govor pred nas, recimo bralci, pevci, inštrumentalisti, oziroma tisti, ki igrajo. Ne. Tam ponovadi igrajo s kitaro. Redko katere cerke ima orgle, no, tista, ki ima recimo katedrala, pa še nekaj cerkva, drugače pa orgle tam niso. In ko sem otroke vprašal enkrat, kateri je glavni inštrument v cerkvi, ne, so rekli kitara, ne, pa ne, so orgle. Recimo, no. Recimo pri nas orgle, tam pa bolj kitara. Recimo.
K Jezusu lahko pridemo na več načinov, veste. Da smo pri Jezusu, recimo, ko gremo v Sveti Maši, jaz upam, da hodite vsi k Sveti Maši, ne, če kdo ne hodi, ga povabi naj pride, ne, tudi med tednom naj še pride za kakšne izpuščene nekoč Maše, ki je izpustil, ne, lahko pride, ne, takole povabim, ne, ali pa tudi kdaj recimo čisto preprosto, veste, ko je cerkev tako odprta ali katašnja ali pa pred Mašo, pride malo prej, pa se malo pripravi in bodi z Jezusom. Čeprav je Jezus ta vrnakljo notri, tudi če ni izpostavljeno, verjamemo, da je Jezus tam, ne, podobi kruha in smo z njim, tako da mu malo delamo družbo, veste. To je en način, ne. Drugi način je, da recimo beremo Božjo besedo, ne, še posebej evangelije. Eno tako lepo in zanimivo reč smo recimo v naši skupini, ko smo molili, tako ob torki smo se zbirali pred najsvetejšim slovenski cerkvi tam, in vsakič smo prebrali eno poglavje, nič več, eno poglavje. Ne? In zdaj, preden sem šel iz Argentine, ja, prebrali smo celo novo zavezo. En evangelij, potem pa celo novo zavezo, vsa apostolsko delo, pa vsa pisma. Ne? In bi si človek mislil, pa to ni mogoče, ne, da bi lahko tako prebrali. Pa je šlo. Vsak je teden eno poglavje. Ne? Eno poglavje. In potem tako razmišljali malo o tem in kakšne nove stvari vedno izvedeli, recimo, ki prej nismo izvedeli, ampak tako, načrtno smo tak naprej, eno poglavje pa je šlo, ne. In se mi tako lepo zdelo na koncu, no poglej, prebrali smo celo novo zavezo, ne. Včasih je bilo malo težje zaposlužati, včasih je bilo lažje, odvisno kakšno besedilo je bilo, ampak smo ga prebrali in jaz verjamem, da veliko recimo smo tudi tega Božjega nadiha sprejeli vase. Ne. Po Božji besedi nam Jezus prihaja. Potem v občestvu, ko smo skupaj zbrani, veste, tako danes recimo, ali pa v cerkvi, ne, smo zbrani kot občestvo ali v molitvi, ali kot skupina recimo, ali dva, trije recimo zbrani, ali doma v družini. To je tudi nekaj lepega, veste. Tudi nekaj lepega. Tudi, če smo takole recimo zbrani čisto preprosto in se mi zdi veliko krat, ne vem, takole je takšna lepa navada, če se navadimo, ko zvoni recimo, tukaj ne vem, če verjetno imate tudi, ko zvoni v poldne, pa zjutraj, pa zvečer, ne, takrat molimo anglov očiščenje. To je tako lepo recimo, ko včasih pridejo recimo včasih tukaj v Radenci, ko sem pri kakšni romari, pa ravno zvoni, pa so notri, pa jih povabim, da zmolimo. Pa so vsi veseli, da zmolimo, ne, tudi takšni, ki že mogoče ne bi, ne. Ampak, da tako, ko nas zvon kliče k molitvi, da takrat tudi kaj zmolimo, ne. Ali tudi, če zvoni za pokojnega, da se zmoliš, hoče naj zdravo Marijo, za rajnega, recimo, ne, če zvoni za rajnega, ne. Ne zvoni za brez veze, ne. Ne zvoni za brez veze, ampak zvoni, da nas zvon kliče k molitvi, ne. In če je možno, da ravno tisti čas zmolimo, ne, če je možno, ne, včasih ni, ne, recimo, če nekdo dela nekje v tovarni, pa ne sliši, ne, gotovo ne more, ne, ampak, recimo, če slišiš, pa je možno zmoliti, ne, recimo, smo povabljeni, tudi takrat Jezus je med nami, ne. No in še ena stvar, ki Jezus med nami, oziroma se nam zelo bliže je, ko naredimo nekaj dobrega do drugega, ne, recimo, nekaj dobrega, eno dobro delo, eno pozornost, ne, do nekoga. Jezus tam pravi v evangeliju, karkoli ste storili, kateremu izmed teh najmanjših, ste meni storili. Ne. Veste, veliko krat je zelo lahko napraviti dobro delo, recimo prijatelju, ali nekoga, ki ga ima zelo rad. Ne. To je zelo lahko napraviti. Ne. Zelo rad, mislim, zelo preprosto. Ne. Ampak dobro delo napraviti nekomu, ki nam pa ni tako všeč, to pa je malo bolj trde oreh. Ne. Dobro delo, ali koga nagovoriti, ki nam ni tako všeč, ali ni tako zgovoren, to je pa malo težje, ne, napraviti, ne. Ali pa celo nekdo ki nas nima rad, ne, še posebej takšen, ne. Takemu je bolj težko, ne, takšen, čisto po naravi nekak nismo pripravljeni, da bi kaj dobrega naredili. Ampak, če dobro pogledamo recimo Božjo besedo, pa tudi Jezusa, veste, ne vem, če ste kdaj bili pozorni, pa več, veliko ljudi tega niti ne ve, veste. Jezus se je veliko krat srečal tudi s farizeji, pa s saduceji, pa tako, ko so ga izzivali, pa spraševali,
ampak nikjer jih Jezus ne zavrne v tem smislu, da bi rekel, pojdite v stran, pa nočem vas videti. Ne? Ima tudi za farizeje besedo. Ne? Ko so ga vprašali, recimo, vprašali gospod, ali naj dajemo cesarju davek ali ne. Ne? To je takšno vprašanje, kakor bi Jezus povedal, vse je narobe. Če bi rekel, ja, je narobe, ne? Ker bi potem rekli, aha, podpiraš Rimljane in mi moramo biti kot sužnje. Ne? Če bi rekel ne, potem bi pa šli k Rimljanom tožiti, gledajte, tega, ki hujska ljudi, ko noče, da bi Rimljani davek pobirali, ne? Bi ga pa Rimljani prijeli. Ne? Ampak, gledajte, kako zanimivo Jezus pove, ne? Pravi, dajte cesarju, kar je cesarja in Bogu, kar je Božjega. Ne? Ne? Jih dejansko pouči, ne? Tudi farizeje pouči, ne? Tudi njim, za njih ima besedo, dobro besedo. Ne? Ne? Ali pa kdajkoli, recimo, ko so ga spraševali, recimo takole, ne, so se, zdaj smo v nedeljo brali evangelijo, pa pred kratkim, ko so godrnjali med seboj, kak nam more ta dati svoj kruh jesti? Ne? In Jezus jih pouči, jaz sem kruh življanja, sem pravi kruh, ki sem prišel iz nebes. In kruh, ki ga dajem, je za večno življanje. Ne? Ne? Tašna drža, zanimiva, ne? Zanimiva Jezusova drža, ki tudi nas spodbuja, da bi šli in bi naredili dobro delo. A ti je, rekel, duhovnost karizmatične prenove pri vsakdanjem delu, kaj v pomoč? Jaz mislim, karizmatična prenova je tako en impuls, ne? Se pravi, ki da en impuls, ko človek je recimo nekaj povrlo. To je tako, če greš na kakšno dobro kosilo, ne? Pa se spomniš, pa super. Ne? Ne? Tega seveda ne moreš delati recimo vsak dan v taki polni meri, ne sedni, recimo, kot je imel vsak dan seminar, ne bi se vredno naveličal. Ne. To je tak en impuls, ki da. Ne. Seveda, zdaj, da to, če hočeš recimo naprej gojiti, potem vsak dan nekaj moraš za to narediti. Po drugi strani pa se mi zdi zelo pomembno, ne, da ta karizmatičnost ne uide nekam v zrak ali pa nekam na stran pota, ne, pa pomembno, da se nekaj prizemlji. To so pa tiste vsakdanje stvari, pa dejansko najlepše, če je to nekaj vključeno v župnijo, ne, noter, recimo. Recimo v župniji, kjer je recimo skupina karizmatična, se mi zdi zelo fajn, ki je češčenje ali pa takole. Veliko rad je to bolj povezano s češčenjem. Ne. Zdaj, seveda, vsaka župnija ima nekaj svoj, recimo, svoj obliko. Ne. Malo drugače se Slovenije vidimo, recimo ena skupina, malo drugače kot malo druga. Ne. Je pa zelo lepo, ko pridemo skupaj, recimo, pa ko se skup moli, se slavi Jezusa, ne, ne. Potem obhajajo Evharistija. Ne. Je pa gotovo to velika pomoč. Ne. Živi Jezus je gotovo srce karizmatične prenove. Pravi uvid v to duhovnost je sprostitev delovanja Svetega Duha. A dovolj dovolimo Svetemu Duhu, da deluje med nami? Ja, to je odvisno od nas, ne, koliko dovolimo, ne, to je našega življenja. Ne. Sej, Sveti Duh ne deluje samo v karizmatični skupinah, ne, deluje tudi vse posod drugot, ne, tudi druge skupine. Ne. Sem poslušal enkrat Alan Amesa, ne, ki je rekel, ne, zelo zanimivo pričevanje, ne, rekel, ko je bil v svoji župniji, ne, tam so vsi peli, ko prišel svojo domačo, ne, tam pa nišče ni. Ne. Pa je Jezus povedal, ne, ja, veš kaj, ti ljudje že častijo mene že veliko prej, kot si pa ti mene sploh zljubil, ne, kot si ti mene sploh spoznal. Ne. Je pa res, da v recimo takšnih skupinah, ko so karizmatične, se lažje tudi človek odpre, se lažje recimo tudi lažje prosi, tudi nekaj najde smisel, vidi pričevanje, vidi tudi recimo. Velikokrat se čudi, že tudi zgodijo, ne? Čeprav se drugače tudi zgodijo, ne? Ampak tukaj se mogoče malo bolj to vidi, ne? Recimo. In to poglablja vero, ne? Poglablja vero, ki jo potem seveda pa moraš zopet vsak dan hraniti, ne? Z Božjo besedo, z Evharistijo, ne? Z dobrimi deli. Kar je dejansko zopet, ne? Tudi Jezus, ko je delal čudeže, ni delal čudeže, recimo, non-stop, nekamakoli prišel, čudeš, ne? Tega ni, on je delal čudeže, imamo nekaj, ne, recimo prišel ven kraj, pa so tam bili skupaj, pa so tam jedli popili, pa potem je molil za koga, pa se koga dotaknil, pa zdravo, ne. Ni tega delal neprestalno, ne. In podobno se mi zdi tukaj, ne. Je tak srečanje, ko so, recimo ena srečanja, ki je malo bolj centralizirana, ne. Potem pa, recimo, čez leto vsak teden molitve,
čisto preprosto slavljanje Jezusa. Ne. Prej skupin takšnih bi bilo nekako mrtvo vse. Ne. Če pa bila samo to, pa bi verjetno tudi izgubili smer, kam potovati. No in še eno, mogoče še eno takšno fajn izkušnjo, ki sem imel v Argentini. Smo šli z slovensko skupino enkrat pomagati tem projektu, ki se imenuje Akamaso Argentina. Podobno, kakor je Peter Opeka na Madagaskarju, verjetno ga poznate. Ne, rodil se je v Argentini. Takoj, ko sta se oče in mati, ko sta prišla v Argentino, mislim, da nekaj tedno, dva, tri tedne po tistem se tam rodil. Potem pa šel Peter Opeka na Madagaskar in tam recimo pomagal ljudem, ki so dejansko živeli na smetišču. Več kot 20 tisoč jih je dol, spravo smetišča, zazidali so hiše. To je zdaj dejansko cela vas tam. Ne? Naredili ceste, luči, elektriko, šolo. In njegovo geslo je, da vsak zdrav mora delati, otroci pa v šolo. Ne? Nič podpore, ne? Ampak vsak mora delati. Ne? In vsak dan delajo. Ne? In so se zgradili, veste, so zgradili. Ne? Oče od Pedra Opeka je bil zidar, tam se je tudi malo naučil, ampak so zgradili, gledajte, brez kakšnega posebnega znanja, pa tako, ampak z dobro voljo. Ne? Z dobro voljo. No in seveda, tisto je potem eden iz Argentine to prevzel in hotel tam v Argentini je začel ta projekt, no, in potem je povabil se naša slovenska mladina šla. In smo prišli med tiste ljudi, veste, take reveže, ne? Da bi takšen projekt podobno tam naredili. Ne? In potem tisti dan smo pač delali različne stvari. Ena izmed teh je bila, da so vrt skopali. Ne? Potem pa sem s tisto gledal, pa so rekli, ja, že smo skopali. Sem rekel, tu ne bo nič raslo, to je preslabo skopano. Ne? To ni nič. Ne? To morate vi skopati tako, da gre celo lopata notri, pa zemljo obrniti. Ne, ne tako samo malo pokljukati gor, ne? Pa to boš nekaj posadil. Tega ne bo nič raslo. Ne? In potem smo še enkrat tisto vse skopali, ne? Tako sem pokazal, smo to skopali, ne, in potem, kak bi zdaj to, kaj bi zdaj naredili, ne. In sem rekel, zdaj pa treba posaditi, ja, kak se pa zdaj to posadi, ne. Veste, če človek ne ve čisto nič, potem ne ve niti, kak se posadi, ne. No in potem sem jaz tisto pokazal, tam so še bili otroci, no in potem smo se dogovorili, kdo bo kaj koliko posadil, ne, ker vsak bi rad sadil, ne, od tistih, ne. In smo potem naredili takšne vrste in so potem posadili, mislim, da neko zelje je bilo. No, potem sem pa povedal, to boste morali zdaj potem se enkrat na dan ali pa enkrat na dva dni zalivati, če bo suho, ne. No in potem je bilo tako zanimivo, na začetku, veste, na začetku so nas samo gledali, ne. Potem so pa že prišli zraven in so sodelovali. Jaz, ko sem tam videl enega malega, pa je mama rekla, veš, kaj bo se ti igral, ne. Tam se zemi igrače, sem mislil, kaj bo se ti igral, ne. Ti prej boš meni pomagal, ne. Boš mi pomagal, bo, ne, dobro. In potem sem mu dal kladivo, pa klešče, pa smo imeli tam, potem eno iz paleto smo dala narazen, pa smo tako eno klopco naredili z paleta, ne. In mi je on pomagal, ne. Pa bil tak vesel, veste, da lahko nekaj delal, ne. Gotovo, gledajte, se mi zdi takšna ena pomoč, ko človeku res lahko daš veselje, pa en smisel, da nekaj dela, ne. Da nekaj dela. Vse otroci ni za to, da bi samo se igrali, ampak da dejansko lahko tudi nekaj ti pomagajo, lahko delajo, ne? Ti kaj prinesejo. On mi je pomagal, enkrat mi je žago prinesel, enkrat mi je dal žeblje, enkrat je mi kaj držal in smo potem tisto naredili, ne? In potem smo še pobarvali, ne? Ampak gledaj, to je tako lepo, lepo eno. In na koncu, ko smo to končali, potem smo še zmolili, ne? Smo še zmolili molitev in tudi verjetno dobro, koliko se je tisti enkrat prijelo, ne vem, ne. Če bi večkrat prišli, bi se verjetno še naučili moliti. Ne. Ampak smo rekli potem, gledajte, to smo mi naredili, ker ljubimo Jezusa in ker nam Jezus naroča, naj delamo dobro. Ne. Da ne delamo dobro. To je taka ena lepa izkušnja bila, recimo, ko smo recimo lahko takole nekaj dobrega naredili. Ne. Jaz mislim, da smo se tam vsi veliko naučili, ne. Čeprav, zdaj, kako ta projekt gre naprej, to zdaj ne vem, ampak enkrat sem videl slike, tisto zelje je pa fajn zraslo, ne. In so ga lepo zalivali, niso pustili, ne. Tako da je potem nekaj bilo upom, da so ga potem tudi zaužili, ne. Pojedli, ne. Tako, no.
To je takšno lepo, recimo, ampak sem vedno zdelil takole, če se potrudimo malo, veste, nekaj nastane. Ne? Če samo postimo, potem ne gre nič. Ne? Gledajte, tudi tukaj, recimo, če ste se, vi ste se potrudili, ste prišli sem. Ne? Ste se potrudili, ste tukaj postavili ozvočenje, pojete, pa takole sodelujete. In gledajte, to bo en lepi dan, ne? Takšen. Ne? In vedno se splača potruditi. Ne? Takole. In temu nas vabi tudi Jezus. Ne? Ko so učenci Jezusa vprašali, kdo bo Gospod prišel v nebeško kraljestvo? Verjetno poznate odgovor. Kaj naj naredimo? Mogoče malo drugače vprašam. Ne? Tam, ko so Jezusa vprašali, Gospod, če je tako težko priti v nebeško kraljestvo, ne? Tam na enem evangeliju pravi celo, da lažje bo šla kamena skozi čvankino uho, ne? Ali pa recimo bogatino, da bo zelo težko prišli. In so potem vprašali, kaj pa naj mi naredimo, ne? Če je tako strogo priti v nebeško kraljestvo. In Jezus ni rekel, napravite to, pa to, pa to, pa to. Ne? Ampak je pravil, prizadevajte si. Zanimivi taki, taki, ne? Čeprav je tam pri mladeniču rekel, spolnjuj zapovedi, pa boš večno živel, ne? In pravi, to vse že delam, ne? Ampak na drugem mestu pa pravi, prizadevajte si. Ne? In gledaj, to prizadevanje se mi zdi zelo pomembno, ko si mi prizadevamo delati dobro. Se ne moremo delati, veste, vedno vse najboljše, vedno nismo niti sposobni delati vse najboljše, vedno čas nam kaj ne uspe tudi. Ne? Ampak, če se mi prizadevamo, da iščemo vedno nove možnosti, da vedno pomislimo, če nam nekaj ni uspelo, dobro, potem poskusimo kaj še drugega napraviti, če nam uspe. Ne? In če se mi prizadevamo, potem pa ja. Ne? Če tako sem malo bolj oseben, veliko krat sem imel kakšne dobre načrte, recimo, pa dobre ideje, pa da bi naredili, pa recimo 3/4 teh idej se ni prijelo, ni obrodilo sadov. Polovica, čisto nič, polomija, ne. Ampak četrtina, recimo, ali pa ena petina, ali pa še mogoče manj, pa je recimo uspelo, ne. Pa je uspelo, ne. Recimo, smo naredili kaj dobrega, pa lepega in je uspelo, recimo, ne. To je skupina, ko so mi rekli na začetku, smo začeli, da bi molitveno skupino imeli, Gospod, z tega ne bo nič. No, pa bomo videli, probajmo, ne. Ne. In ko smo začeli, pa do konca, veste, niti enkrat se ni zgodilo, da bi en torek manjkalo, da ne bi kdo prišel. Niti enkrat. Razen, ko je prišel Božič, na Božič te nismo imeli, ne. Ali pa če je prišel na kakšen praznik, recimo takšen, recimo, ne. Kot je recimo veliki petek ali nekaj tašega. Potem smo pač se vključili v ostali program. Ampak gledajte, v tem času, tudi ko so bile počitnice, tudi ko so nekateri odšli, pa je prišel nekdo drug. Ne. In če bi tako povedal, se splačalo. Ja, se splačalo. Pa še skupina zdaj, čeprav se ne more družiti, pa sem se zanj še pridružil zvečer, recimo po internetu še sred noči, ne. Ampak pa še zdaj molijo. Ne. Pa je lepo. Veste. In gledajte, karkoli dobrega napravite, nekaj bo uspelo, ne? Nekaj ne bo, ne? Ne bodete žalostni, tudi Jezus je probal, ne? Marsikaj, pa čas je malo potožil, ne? Tam se spomnite, ko je šel nad Jeruzalemom, pa Kafarnaum je malo jokal, ne? Da mu ni vse uspelo. Koliko krat sem hotel zbrati, koklja piščeta, pa niste hoteli, ne? Ne? Ampak gledajte, Je pa zbral učence, apostole, ki so potem bili toliko bolj goreči, ne, pa so šli po celem svetu in oznanjali Jezusu evangelij. Ne. Gledaj, kakšna mala stvar nas ne sme odvrniti, da ne bi poskusili naprej. Ne. Da ne bi se potrudili malo več. Ne. Prej sem omenil Don Orione, ne, ko sem bral njegove zapiske, recimo. Veste, on je vedno povedal, lahko naredi se malo več, ne, toliko zmoriš, ampak naredi še malo več. Ne. Naredi še malo več. Malo več se potrudi, malo več ljubezni pokaži do drugih. Ne? Recimo tisti, ki so tvoji bližnji. On v tem primeru do revnih, pa do drugih. Ne? Recimo, takole, ne? Vsi lahko naredimo malo več.
Ne? To je ena takša fajn stvar. Ne? In gledajte, še ena takša stvar je, ko tudi si upamo reči, to, ko ne je uspelo, da tudi drugim povemo. Ne? Da tudi drugim lahko povemo, recimo, da pričujemo s tem. Ne? Smo bili recimo pri molitvi. Koliko jih je ozdravelo? Pa lahko rečemo, trije so ozdraveli, so bili slepi, pa so ozdraveli. Ne? Ali pa spregledali, ali pa shodili. Ne? Gospod je prej omenil tistega Angleža, jaz sem bil na tistem srečanju v Ameriko, ne? V Ameriki mislim, da smo bili trije slovenski, ampak jaz nisem bil tisti, ki za kaj govoril. Ne? No in takrat je tam ena ozdravela, veste, ozdravela, da je vstala z vozička. Ne? In tista, ki je za voziček držala, ki je vodila, ne? Ona je samo tako gledala. Ne? In so je vprašali, a je ta gospa lahko vstala? Pa še samo gledala, pa še enkrat vprašala, no te je rekla, ne. Sploh ni mogla vstati, niti da bi nam kaj pomagala, ko smo vedno morali dvigniti iz vozička na postelju in obratno. Ne? Potem pa vstala, veste, pa šla, pa je potem nekaj časa malo spodaj hodila, potem pa šla po stopnicah, tak mislim, da je bilo 8 stopnic gor na oder. In je sama prišla gor, ne? Ne? Sama prišla. Ena je tam ozdravela, ki je bila slepa na eno oko od rojstva. In je spregledala in je videla. Tisto smo lahko videli, ko se lahko sprovo. Zdaj, verjamemo samo, da je bila slepa, ne? Ne, res od rojstva. Na eno oko, na eno je malo videla. Ne? Tem pa pravi, zdaj pa vidim super. Ne? Pa bila stara že čez 70 let. Ne? Ne? Gledaj, to je tako lepo, recimo, če si kdaj to doživel, pa slišal, pa videl. Ne? Meni je to tako lepo, recimo, pa ko molimo, recimo, ali pa ko smo molili, veliko krat, recimo, pa kdo ozdravel ali pa se mu stanje zelo izboljšalo, ne. Je tako lepo. Ampak, gledaj, je potrebno veliko moliti. Včasih ni potrebno. Včasih je pravzaprav čisto preprosta molitev ali blagoslov ali bolniško maziljenje, ki ga da duhovnik, ne. Takole, ne. Ali pa, recimo, karkoli drugega. Če je Božja volja, vredo. Zdaj, zakaj niso vsi ozdraveli, ki sem jih jaz mazilo? Ne vem, ne. Ne vem povedati, zakaj ne. So pa eni, ki so ozdraveli, ne. Ne. Poznam nekaj primerov, recimo, ko sem jih mazilo. Enkrat ena je bila v bolnici, pa so me klicali, gospod, hitro pridite, ker svojci želijo in umira. Sem rekel, v 10 minutah bom tam. Ja, te bo že prepozno, mi je rekla takole čisto na tazno. Ja, dobro, prej pa ne morem priti, nekaj pa ne zdaj naredi, ne. Dobro, in sem prišel tja, veste, in sem tisto gospod videl, ne, je prišla malo k sebi, sem rekel, bi še bili pri spovedi, pa te vas mazili in pa malo ohajilo se. Ja, bom, ne. Se je lepo spovedala, sem spovedal, mazilo, dal obhajilo, moliva duša Kristusova, začnejo vsi tisti aparati piskati, ne. Jaz je še dal na konci blagoslov in ko tisto začelo piskati, ne, je šel tisti, no, ni zdravnik, kak je že, medicinski brat, ne, je šel zraven, drugi pa mu je z onega konca rekel, gotova je, ne, fertik je, konec je z njo, ne. On prije zraven pa reče, ni gotova, ni gotova, dobro, ne. Tisto nekaj tam preklopo, jaz sem takrat šel in vredo, ne, odidem in pridem, recimo, čez nekaj dni nazaj in me zdravnica, veste, zdravnica, ki je tam bila, spraševala, da bi ona tudi rada to študirala, kaj sem jaz študiral in kaj sem jaz tej ženski naredil, ne. Naredil, nič nisem naredil, ne. Jaz sem naredil, da smo molila, pa sem jo spovedal, pa sem jo mazilo in sem dal obhajilo, sem dal blagoslov in sem šal, ne. Kaj sem jaz lahko drugega naredil? Kaj pa jaz lahko drugega naredim, ne. Jaz nisem zdravnik, ne. Ja, pa ona to rada študirala. Sem rekel, dobro, pa te študirate teologijo, če bi radi, samo ne vem, kaj vam bo to pomagalo, ne. Ja, pa ona je, veste, ona je potem šla, pa smo jo dali na opazovanje, pa je nič več ni bilo, ne. Ja, dobro, ne. Pa nič več ni bilo, ne, je ozdravela, ne, pa šla domov, ne. Ne, recimo. Ampak, gledaj, jaz ne vem, zakaj njo, ne. Je umirala, pa ozdravela, ne. Ne. Eno sem enkrat imel, ko je že umirala, zdravnica je rekla, dobro, je čist na koncu, domači so se že skoraj poslovili, ne. In ko smo molili za maziljenje, je nehala dihati.
dobro, da se je mazilo, no, sem mislil, da zdaj si še živa, zdaj si umrla, zdaj bo ferti konec. Ne? In ni dihala, vse 30 sekund ni dihala, potem pa potekne. Ne? Dobro, sem mislil, dobro, zdaj češ mogoče že proti zadnjemu. Ne? Pa bo potem. No in potem seveda, potem sem jaz odšel domov, no in potem čez nekaj časa jaz čakam, ne? Da potem ti ljudje pridejo za pogreb, ne? Pa jih ni bilo. Ne? Ne? Pa ta oseba živela še 2 leti po tistem. Ne? Ne? Je še bila starejša. Ne? Zakaj je tako? Ne vem. Ne, ne vem, ampak gledajte, smo molili in je dal Jezus eno posebno znamenje, veste. Posebno znamenje takšno. Ne? Posebno znamenje takole. Ne? Veliko krat recimo samo blagoslav. Ne? Časi se spomni, recimo, ko sem šel blagoslavljati, sem prosil, veste, naše hiši nekaj ropota. Dobro, pogledajte, kaj je ropota. Ne? Ne, ne, veste, to po noči včasih nekaj hodi. Ne? In smo blagoslovili hiši in potem več ni ropotalo. Ne? Gledajte, to je tako zanimivo, zanimivo, ne? Ko kličemo Božji blagoslav. Ne? Ne? Ko Jezusa povabimo. Ne? Ko Jezusa povabimo. Ne? In to je nekaj lepega, veste. Tudi karkoli bi se nam zgodilo, kamorkoli bi šli. Ne? Če smo mi z Jezusom, potem nas ne more biti strah. Včeraj je bila god svete Edith Stein, Terezija Benedikta od križa, danes svete Lovrenc. To so 2 mučenca, ne? Mučenca, ne? In Lovrenc je še posebej. Ko so ga spekli na eno stran, je rekel, obrne me še na drugo, ne? Da bom še na drugi pečen za Gospoda. Ne? Tako rad je imel Jezusa, ne? Da si je želel še, da bi ga spekli še na drugi strani. Ne? Ne? Tako rad je imel Jezusa. Ne? Zanimivo, ne? Zanimivo. Ampak gledajte, kakorkoli že, če mi to lepo in dobro širimo o Jezusu, ne? To tudi drugim povemo. Ne? To tudi drugim povemo. Enkrat se spomnim, to še povem, sem prišel k enemu bolniku, ki je bil tako zelo hudo bolan. Ne? Hudo bolan. In temu bolniku sem rekel, dobro, ga bom spovedal, pa potem ga mazilil in potem ponavadi sem vprašal tudi drugega, ne, recimo tam. On pa je rekel, ne, gospod, jaz pa ne želim, ne želim, ne. Dobro, v redu. Sem z onega, recimo, smo zmolili, sem ga mazilil, sem ga blagoslovil, na koncu še obhajilo, blagoslovil in te sem šel. In potem je ta človek povedal, veste, takrat, ko ste me blagoslovili, na koncu, ko ste šli, je meni vse popustilo notri in potem sem zelo hitro ozdravel. Ne. No, oni drugi, ki je pa bil zraven, drugi, veste, tisti je pa imel enega prijatelja, ki mu je delal reiki mu je delal. Je rekel, ti naredi en reiki, pa boš zdravo, ne. Reiki, ta pa poleg, ki je bil, pa je rekel, ne, jaz pa reiki ne bom imel, ne. Ja, pa Jezusa rajši, ne. No, oni, ki je imel reiki, je umr, ne, ta, ki je pa potem Jezusa sprejel, pa je ostal živ, ne. Zakaj je tako, ne vem, ampak meni je to bilo eno znamenje, veste, da je Jezus tisti, ki nam daje življenje. Ko sem te poslušal, sem dobil vtis, da ob tvojem pričevanju, ob posegih Božje ljubezni v življenje ljudi, da ti je to ena posebna spodbuda in posebna moč, da v bistvu svoje poslanstvo lahko izvršuješ s polnostjo, z zagonom, z nekim entuzijazmom, z veseljem. Ja, gotovo, na vsakem področju je takole, ne? Če človek vidi vsaj nekje nekaj uspeha, ne? Potem je to veliko spodbuda, da gre naprej. Ne? Če ne bi se videlo nič, ne čutilo se nič, ne? Potem človek podvomi, ali to sploh se je res, ne? Ali pa nič ni res. Ne? Jasno, ne? In seveda, ob takšnih recimo, bodi se češčenju, skupinah, molitvah, ne? In tak naprej, to potem daje en smisel. Ne? Jaz, ko sem to recimo, videl prvič, recimo, ne, ko sem molil za ljudi, ne, in tam sem videl, da nekaj se dogaja, sem mislil, no, da te je pri Jezusu tudi nekaj dogajalo, te se mora nekaj dogajati. Ne. Ne, bilo tako ena potrditev, recimo. Ne, ne. Vsi čudeži, recimo, čeprav lahko bi rekli, ampak čudeži so pravzaprav znamenja, ne, ne, znamenja, da Bog deluje. Ne. To se ne moremo reči, da recimo čudež, recimo če nekdo ozdravo, recimo da ne bo umrl. Ne? Recimo enkrat, ko bo dovolj star, pa seveda, ko omaga, bo umrl. Ne? Ampak so znamenja, ki nam kažejo na ono strastvo, na večnost. Ne? Tudi ko do umira, ne? Recimo se spomni ene gospe, ki je bila pri tej karizmatični skupini, ne? Dokler še lahko,
pozneje sem nosil hajilo domov, ne, ali pa do drug nesel, ne, ponovadi vsak dan. Ne. Pa je bilo zanimivo to doživljanje, ne, recimo, je doživljala vedno, ko je prejela ob hajilo, ne, recimo, nekaj trenutko ni čutila bolečine. Ne. Bolečina je recimo umrla, ampak si je želela ob hajilo. Ne. Je bilo zelo, zelo zanimivo to, recimo, ne, tako če bi celo zgodbo vam povedal, bi trebalo se malo predolgo, ampak ko je umrla, ne, bilo tako zanimivo, ne, jaz sem mislil, tako je zgodilo, kot da ni umrla. Ne. Tam smo bili, pa smo videli krsto, pa videli njo, ne, kot da ni umrla. Ne. Pa sem mislil, to je samo moj občutek. Pa je drugi duhovnik prišel, pa reče, tako zgodilo, kot da ni umrla. Ne. In potem sem druge vprašal, pa so vsi ostali, nekaj so bili na pogrebu iz te skupine, ne. Zdaj, čisto vseh ostali nisem obrahnil, pa iz te skupine, ki so bili, so rekli, mi vsi smo tako čudili. Neka posebna blaženost, recimo, ob tem, ko je nekdo, ki je imel rad Jezusa, umrl. Po meni se zdi, da verjetno je to res, ne, tudi ko umre, recimo, ko taki spokojni mir, recimo, ko ga položimo v grob, ne, še posebej, ko je telo krsta, ne, to je veliko lepše, ne, kakor pa, če ga zažgejo, ne, ne, je veliko lepše tukaj, mi, ko imamo tako lepo zemljo, ko lahko to daš v zemljo, recimo, takole, ne. Pa taki tega spokojni mir pri človeku, ki je ljubil Jezusa, ne, je to čudovito, ne. Ali en drugi primer, ko sem jim prišel v bolnico, pa je eno umiral, je bilo tako zanimivo, da je tako z veseljem, mislim, z nasmeškom na obrazu je umor. Ne. In rekel, prišli so po mene, ne. Mi si se obrnemo, gledamo, kje je kdo, ne. Nikjer videli nič, ne. Pa kdo je prišel, ne, je vprašala hčerka. Rekel, ja, te, ki sem imel rad, Jezus, Marija, pa Jožef, pa angeli, pa še ostali. Je pravil, tam tisti ne more reči meni, ne. Ne. Ja, kdo pa tisti, ne? Ja, tisti ne, tisti nisi moji. Te pa je rekla, bomo molili. Ja, molimo. In sredi oče naša, recimo, ne? Mislim, da tam bilo pri besedah tvoje, pri tvoje kraljestvo, ali nekaj našega. Zgodi se tvoja volja, ne? Prihnem tvoje kraljestvo, nekje. Je ta človek miru umrl z nospeškom, mislim, taka čudovita smrt. Ne? To je nekaj nepopisljivo lepega, ne? Včasih človek umira, tako da ne mora umreti, ne. Ampak takšni ljudje pa recimo v miru umrejo in jaz verjamem, da grejo k Jezusu, Jezus prije po njih, ne. Ne, to gotovo. Ne, že v Argentini se je včasih zgodilo, da so prišli roparji v hišo, notri, vdrli in potem vse pokradli, tudi če so bili ljudje notri, ne. Zdaj seveda niso se mogli braniti, nekatere so zvezali, karkoli. No in eno hišo so vdrli notri in kaj se je zgodilo? Trije so prišli notri, splezali tam čez ograjo, drli notri z orožjem in hčerka, pa seveda mož in žena, pa mislim, da še bil sin, štirje so bili v hiši. Hčerka se je obrnila takole k Marijini podobi in pa k križu, pokleknila in začela moliti. In ti roparji so se ustavili, niso vedeli, kaj naj bi delali. Potem še poklekne mama, pa še oče in pa sin. In so začeli moliti čisto preprosto, da ki vsi vi znate, oče naš in zdravo Marijo. Ti ropari so začeli, veste, tako kot pes, ko ga dražiš, ne, začeli spuščati tašne glasove. In so malo pogledali sem in tja, se obrnili in skozi isto odprtino, kjer so not razbili okno, so šli ven, čez isto ograjo nazaj in se niso več vrnili. To je bilo res, nisem se izmislil, to mi je pripovedala ena mama. In je rekla, kako močna je molitev, če prosimo in se priporočamo Jezusu in Mariji. Poglejte, če mi prosimo in molimo, gotovo nas Jezus sliši. Ne? Še lepše pa je, če mi najprej Jezusa poslušamo in ga potem pravzaprav tisto izpolnimo. In zdaj bi vam prebral en odlomek, prej nisem nič prebral, zdaj pa bom prebral, en odlomek iz Evangelija, svatba v Kani Galilejski, prisluhnimo. Tretji dan je bila svatba v Galilejski Kani in Jezusova mati je bila tam. Na svatbo so bili povabljeni tudi Jezus in njegovi učenci. Ko je vino pošlo, je rekla Jezusu njegova mati, vina nimajo. In Jezus jim je dejal, kaj imam s teboj, žena, moja ura še ni prišla. Njegova mati je rekla strežnikom, karkoli vam reče, storite, tam pa je stalo 6 kamnitih vrčev,
Za judovsko očiščevanje držali so po dve ali tri mere. Jezus jim je rekel, napolnite vrče z vodo in napolnili so jo do vrha. Na to jim je rekel, zajmite zdaj in nesite starešini in nesli so mu. Ko je starešina pokusil vodo, ki je postala vino in ni vedel, odkot je, strežniki, ki so zeli vodo, pa so vedeli, je poklical ženo in mu rekel, vsakdo postreže najprej z dobrim vinom in ko se ljudje napijejo, slabšim. Ti pa si dobro vino prihranil do zdaj. Tako je Jezus Galilejski Kan naredil prvo od znamenj in razodel svoje veličanstvo in njegovi učenci so verovali vanj. Tako pravi evangelij. Ostavimo se na koncu. Jezus torej naredi prvo od znamenj, ni še delal čudežev. Kdo je verjel, da bo Jezus naredil čudež? Marija je že verjela, ne? Že verjela, da bo Jezus naredil čudež. Ne? In zanimive besede so njene, ko je rekla strežnikom, karkoli vam reče, to naredite. Karkoli vam Jezus naroči. Ne? In strežniki so naredili eno takšno dejanje, ki verjetno se mi ne bi upali. Ne? Da je vodo natočili, potem pa zajeli, pa nesli gor na mizo, ne? Ko bi morali vino prenesti. Ne? Ampak med tisto potjo se je ta voda spremenila v vino. No, ena to je takšna zelo močna podoba, ko je Marija pa Jezus ta tako med seboj povezana. Marija, ki je pravzaprav tudi naša največja pomočnica. Ne? Jezus je seveda Bog, odrešenik, ampak Marija je tista, ki ima največ izkušenj, najbolj pozna Jezusa in nam tudi nas vodi k Jezusu. Najbolj, ona je kot naša učiteljica. Ne? Tudi apostole je učila, ko so prijeli Svetega Duha. Ona je že imela izkušnjo, ko je prijela Svetega Duha, ko je spočela od Svetega Duha. Ne? Potem je lahko učila. Ne? In tudi tukaj, gotovo pri naših skupinah, Marija nas tudi spremlja in nas vodi in nas uči. Kako naj sprejmemo Svetega Duha? Potem nam naroča danes po tem evangeliju, karkoli nam Jezus naroči, naj naredimo. Lede, mi vsako nedeljo, ko gremo v sveti maši, ali pa tudi med tednom, ali pa tudi kdaj, ko beremo Božjo besedo, ta beseda ni preprosto, da samo beremo in se zavedamo, kar je Jezus naredil. Veliko krat smo nagovorjeni. Nekako tako čutimo, da to pa je za nas. Kako da bi Jezus nam povedal, to pa je za tebe. To je za tebe in Marija nam naroča, to pa naj naredimo. No, povedal bomo eno izkušnjo, takole, enkrat sem šel v bolnico in sem šel po hodniku, pa kar me je spreletelo, pojdi v to sobo notri. Nisem vedel, kdo je, pa kako je, pa zakaj moram priti tja. In sem mislil, dobro, no, te pa pojdi, no. In sem šel v sobo, potrkam notri, prije notri, pa mi reči, joj, gospod, fajn, da ste prišli, no, kako fajn, da ste prišli, no. A imate obhajilo se, mam, seveda, mam, no. In smo lepo zmolila tega človeka, sploh nisem poznal, sploh nisem vedel, da je, ne, ampak on me je prepoznal, da sem duhovnik. V redu, in potem sem ga spovedal, sem ga bazilo, dal obhajilo, no, čez dve ure pa so prišli, svojci, in so rekli, ja, naš ata je umaral. In mi je prinesel tisto podobico, ponovno napišem podobico, pa je rekel, vi ste verjetno bili tam. Sem rekel, to sem danes bil, ne? Ja, ampak veste, tako lepo se je pripravil na smrt, tako lepo se je pripravil. Ampak sem se pozneje mislil, kaj če jaz ne bi tega notranjega glasa poslušal, pa ne bi stopil tja, ne? Ta človek ne bi takrat prejel zakramento, recimo. Se ne bi srečal z Jezusom. Veste, taki notranji vzgibi nas veliko krat, recimo, takole, na taj eno vdih, nekaj naredi dobrega. Ne? Nekaj naredi, nekaj, karkoli nam Jezus naroča, naj naredimo. Ne? Tudi v Svetem pismu, ko beremo Božjo besedo, smo navdihnjeni. Tudi danes gotovo vam je nekaj ostalo spomino. Ne? Mogoče je samo ena misel, ne? Če vam je ena, je dovolj. Ne? Če vam je ena, če vas ste dve, no tudi dobro. Ne? Če pa več, potem pa no, ste si preveč napisali. Ja. No, ampak karkoli, ena misel, ki ti je ostala v spominu, pa jo ponesi domov in tisto misel živi.
Bodi si iz Evangelija, Božje besede, ali ko boste slišali še pri maši, ali kjerkoli druge, in tisto spravi življenje. Bodi se to, kar smo poskusili v delavnice, tisto, da smo si povedali, kje ste Jezusa srečali. Vse to je zelo močno, močno. Če tudi drugim povemo, recimo, čas se kdo dela, veste, kot da noče slišati, ampak vseeno zelo dobro posluša. Ne? Tu sem bil v naši skupini, ko smo končali, pa je ena rekla, jaz pa zdaj malo prisluškujem drugi skupini, kaj pravi, ne? Ne? Zdaj pa malo prisluškujem, ne? Veste, to je zelo zanimivo, ne? No in gledajte, ta tretja misel danes, ki vam rad položil srce, Marija. Pobožnost tudi do Marije. Prej smo molili Angel Gospodov, zdrava Marija. Dejansko je svetopisemska molitev tole, ne? Prve besede so angelove, drugi del pa je, so besede Elizabete, no tretjo je pa pravzaprav dodano še samo prošnja, da naj Marija prosi za nas. Ne? Da naj Marija prosi za nas. Glede, Marija je nam blizu, mnogi še posebej znani takole skoraj tako kot slovenski narod, pa takole dobri Slovenci so vedno imeli radi Marijo. Zakaj so imeli radi Marijo? Preprosto zato, veste, ker je Jezusova mati. Ne? Če bi takole dejali, recimo, da bi nekdo rekel, jaz pa Marije ne bom nočem častiti, ne? Recimo, nočem častiti, ne? Nič ne bi o Mariji. Ne? Veste, meni je malo sumljivo pri takšen človeku, zato ker je mu nekaj manjka, ne? Manjka mu materna ljubezen. Ne? Ne? Vsaka mati ima rada svojega otroka, pa tudi če ni čisto pride, ne? Ne? Pa ga ima rada. Ne? Ne? Tako tudi Marija nas ima rada in želi, da spoznamo Jezusa. Da spoznamo Jezusa. No in sedaj, ko bomo potem molili za vas posebej, kličemo tudi Božji blagoslov, kličemo tudi Marijo na pomoč, naj nam tudi ona pomaga, kako naj sprejmemo vedno Svetega Duha, te navdihe, ki nas navdajajo. Ne? Tu je Marija dala navdih, ne? Ko se obrnila pa rekla, kar vam Jezus poreče, storite. Marija je bila tista prva, ki je rekla strežnikom. Ne? Ni Jezus bil prvi, ampak Marija je rekla, ampak strežniki so jo obogali. Ne? Strežniki so potem Jezusa tudi obogali, naredili in celo bili presenečeni, kaj se je zgodilo. Sedaj bi še imeli eno malo delavnico in bi vas povabil, recimo, da bi si podelili med seboj, recimo, takole, kdaj ste, recimo, tako čutili, da vam je bila Marija blizu? Morda ste se kdaj k Mariji zatekli, jo prosili kaj, bili uslišani, ali morda šli kdaj na romanje, ali se kdaj zahvalili, ali recimo tako, ali recimo na kakšen drugačen način doživeli recimo Marijino pomoč, pa je to podelili, potem pa bomo še nakratko dali vse skupaj, vse tri delavnice in potem zaključili z molitvijo, klicanje Svetega Duha, na to pa molitvijo nad posamezniki. Ave Maria.